In vendar, svet je tak, kot je bil, in vendar je čisto drugačen. Na tej strani hriba sem jaz, na oni je človek, ki mi je drag. Hrbtne strani življenja ni. Kamor se ozrem, gledam svetu v obraz. Neža Maurer se je rodila 22. decembra 1930 v Podvinu pri Polzeli. Po vojni leta 1946 se je odselila z Polzele, vsakokrat pa je čutiti, da se rada vrača. Zalesnikova Nežika se razneži, ko obuja otroške in mladostne spomine, v katerih ima posebno mesto njen stari oče. S posebnim ponosom pripoveduje o skrini polni knjig, ki so jo imeli, čeprav so skromno živeli. Za nič ni bilo denarja, za knjige in revije pa vedno. Neguje spomine na mladostne prijatelje, na šolsko pot, ki je bila vse prej kot enostavna, zlasti po zimi, ko je bilo snega majhnemu otroku čez glavo. V tej majhni hiški smo živeli štirje člani. Večeri so bili sodobni, moderno lepi. Na mizi je bila velika petrolejka, za mizo so sedeli mama in brali. Stara mama so ob peči predli. Stari oče so krtačili volno, jaz pa sem kot privilegiran otrok ležala na prosu na peči. To so bili zame pravlični večeri. Tle smo imeli mizo, tle zgore je bil kot, tle je bila slika srca Jezusovega, Matice Marije še tam. Čeprav smo bili doma revni, je denarja za knjige vedno bilo. 7 revij smo imeli naročenih. Za revije nikoli ni bilo škoda denarja, za bombone pa vedno. Vprašala sem starega očeta. Stari ata, 2 reviji imamo možnost v prvem razredu naročiti, katero naj naročim? In stari oče mi je odgovoril. Pa veš kaj, pa kar obe naroči. Stari oče so me lepo razvajali in se velikokrat v bran postavili zame. Zato tudi zdaj pišem o njem. Bili so specialist, bili so bistri za mline in vodnjake. To je bilo zahtevno delo. Stari oče so me naučili, da je zrak tudi predmet, ker če zrak ven potegnemo, je prostora za nekaj drugega. Vedno pove, da je bilo lepo, čeprav ni bilo lahko. Spomin je njeno zavetje. Vanj se vrača z dobrim občutkom, kar potrjuje tudi njena izjava za Bob leta 2014. Ne bi menjala svoje še tako težke mladosti za današnjo mladost. Mi smo imeli vedno perspektivo. Verjeli smo, da vedno zmaga dobro. Ne, že malo se spominjam, ko smo po letu 90, kot samostojna občina, zapisovali vse starejše hiše, ki so bile pol zidane, pol lesene. In takrat sem čul, da je to hiša Neža Maurer v Podvinu, ki jo je imel v rokah lastnik. Iz župana smo takrat šla k njemu, da je občina kupila to hišo. Hiša je bila v slabem stanju in je bilo treba delno obnoviti. Pri nas smo vsi lepi. Nobenega ogledala pri hiši ni, pa se gledamo samo v mamine oči. Neža Maurer pušča neizbrisno sled v slovenskem literarnem prostoru. Ta sled je mnogim svetilnik. Pušča pa tudi neizbrisno sled v svojem rojstnem kraju. Vedno znova smo je veseli in vsakokratno druženje z njo mine čisto prehitro. Obisk Neže Maurer je za nas vedno praznik. Z njo smo se družili tudi ob njeni rojstni hiši. Večkrat je bila gostja v šoli in v knjižnici. Vabilo je vedno sprejela z veseljem in dobro voljo. Včasih je ostala še kakšen dan ali dva. Neža je bila pri meni takrat zelo pogosto, kadar je imela kakršenkoli opravek na Polzeli, je ponavad prespala pri meni, ker se je zelo dobro počutila. Obe dve smo se zelo dobro počutile. In to zdaj pogrešam. Nežo sem jaz spoznala takrat, ko je moj sin Peter na morju spoznal Evo. In takrat sta postala Peter pa Eva najboljša
kolega in je Eva velikrat prišla k nama in je tudi pri nas velikrat bila. Ne, in od takrat je pa začela Neža tudi k meni hoditi. In zdaj se pa, ko Eva nima toliko časa, pa ko Petra ni, se pa z Nežo velikrat pogovarjamo in nama ne zmanjka teme pogovora. Tudi obiščemo jo radi. Ob srečanju z njo je začutiti milino, nežnost, materinskost. Svojo umirjenostjo, prijaznostjo in iskrenim veseljem nas je sprejemala v bloku v Škofji Loki. Vsake toliko časa je pogladila svoje bele lase in se povrnila v občino, kjer se je rodila, preživela otroštvo ter mladost. Spontano je prebrala kakšno pesem, ki jo je posvetila Gori Olki ali pa namenila stavek pod vinu in ljudem tam okoli. Razgled z Gore Olke. Tam spodaj je, nekje med pobočji, zelena kotanja, draga. Prva leta mojega življenja. Do tja pelje čez gust steza, vedno spet umita solzami. Moja steza. In je prijateljica, tako ljuba, tako vedra. Mrtva. In je hiša brez mene. Dom spominov. Vse je kot lep star film. Spominjam se posameznosti, a celote ne več. Le draga je ostala, kot je bila. Draga. Neizmerno je vedno vesela župana Jožeta Kužnika. Na enem izmed obiskov v Škofji Loki mu je podarila svoj doprsni kip, ki ga je izdelal kipar Miha Kač in ki je v njeni omari varno shranjen čakal prav na to priložnost. Kamor se preseli, je lepo. Ob obiskih obuja spomine na mladost, pripoveduje o življenjskih izkušnjah, o lepoti bivanja, o radosti biti ženska. Odkrito se pogovarja o ljubezni. Ko smo bili pri njej v Trubarjevem domu, smo se srečali z Janezom Furmanom, nekdanjim župnikom v Andražu. Povabil nas je na kavo in obljubil, da se bo potrudil, da bodo kip Trubarja pred Trubarjevim domom pristojni dvignili dovolj visoko, da bo viden od daleč. To je močna želja Neže Maurer. Prepričana je, da oče slovenskega jezika zasluži, da se povzpne visoko nad nas. Obiskali smo jo tudi v preddvoru, večkrat, nazadnje pred dvema mesecema. Tudi kadar pridemo nenajavljeni, nas je vesela in nikoli ne pozabi naročiti. Pozdravite vse napolzeli, ki jih poznam. Neža Maurer je izjemno radoživa in iskriva sogovornica. Seje dobro voljo med ljudi, njena notranja luč je ljubezen. Prav ljubezen in dobra volja pa sta tisto, kar vsem tako dobro dene in kar vsi tako zelo potrebujemo. Ko so jo nedavno nazaj vprašali, kako pravzaprav dočakaš 90 let, je z nagajivim nasmeškom odgovorila, ne smeš prej umret. Neža Maurer se je pogosto selila, takole pravi. V svojem življenju sem se selila 25-krat. Človek preprosto pobere stvari in gre. Jaz sem prepričana, da je ves svet moj. Ko se je leta 2014 selila iz Škofje Loke v Trubarjev dom v Loki pri Zidanem mostu, je njena hči Eva občini Polzela in medobčinski splošni knjižnici Žalec predala dragoceno zbirko neženih osebnih predmetov, posteljo, nočno omarico, pisalno mizo, pisalni stroj, veliko knjig in drobnih osebnih predmetov, tudi oblačil, posteljnine, prtov, priznanj. Veliko podarjenega je od 11. februarja 2016 razstavljeno v sobi Neže Maurer, ki se nahaja v občinski knjižnici Polzela. Nekaj predmetov pa varno shranjenih čaka na njeno obnovljeno rojstno hiško v Podvinu pri Polzeli. Nekateri predmeti so zanjo posebej značilni, naprimer sladkornica, ki jo je imela ves čas na dosegu roke, pa lističi za zapisovanje pesmi in svinčnik, pletenine, bomboni, priročniki. V spremljajočem kulturnem programu ob odprtju sobe so Nežino glasbene pesmi zapeli učenci osnovne šole Polzela, Eva Škofič Maurer pa je prebrala nekaj maminih pesmi. Z branimi je delila misli o mamini poeziji in njenem pesnjenju. Ker je pesnica zbolela, ni bila navzoča. Smo jo pa poklicali po telefonu in se nasmejali njene iskrivosti ter duhovitosti, ki jo vedno radodarno deli.
Trak pred vhodom v sobo so prerezali Eva Škofič-Maurer, Jože Kužnik in Jolanda Železnik. Prvi obiskovalci so bili navdušeni, hči Neže Maurer pa tudi ganjena. Moram reči, da so me prevzela čustva, ko sem stopila noter. Smo se že kar nekaj časa dogovarjali, pred enim letom so bili že vsi predmeti tukaj napolzeli, ampak nisem pa pričakovala tega čustvenega mojega odziva, ker je za mene to pomeni, kot da sem prišla domov, kot da sem prišla k svoji mami. To je pač ta moja čustvena plat, hčerkasta. Druga pa seveda, sem neskončno ponosna na svojo mamo, ki ima svojo spominsko sobo, ki je tako cenjena, spoštovana, ki je, ne vem kako ne rečem, ljudska pesnica. Ljudje jo imajo radi, njene pesmi so tiste, ki odprejo vrata v vsako srce, ki s katerimi se lahko identificiraš, ki ti pomagajo prebroditi težke misli. In z druge strani se pravi takšno čustveno in hkrati velik ponos. Zdaj. Ne, nihče me ni zapustil. Vsi so preprosto odšli. Za nekaj dni ali za vselej. Oboje boli. Ne, nihče se ni poslovil. Vsi so zrli naprej, kar je zadaj ostalo, ne sodi v poslej. Ne, nikomur posebej ni žal. Meni, ne vem zakaj. A tebi, si pač zadaj ostal. Vsi vemo, živi se le zdaj. Neža Maurer, mojstrica besede, črpa snov za svoje pisanje iz življenja. Ustvarja rime, verze in tekste, ki bodo v slovenskem literarnem prostoru večni navdih vsem, ki cenijo in spoštujejo življenje z vsem, kar nam to prinaša. Želja. Rada bi bila tam, kjer nikogar ni. Rada bi bila tam, kjer si ti. Razlike ni. Kljub smrti, ki je v njeno družino tako kruto posegala, ne uporablja besedo smrti, pač pa besede o ljubezni in velikem miru, kajti z njuno pomočjo kroži okrog sveta. Večina njenih pesmi govori o ljubezni, zahvalnica življenju. Pravzaprav ima ljubezen v njeni poeziji vedno svoj dom. Oboje. Vredna sem tvoje ljubezni in tvojega sovraštva. Iz obojega pleteš plod. A jaz sem slak in ga preplezam. Mrak sem in ga zagrnem. Burja sem in ga podrem in grem. In ti me sovražiš in ljubiš. Pravi, da so jo pesmi obiskovale kar same. Včasih tudi sredi noči, zato se je naučila pisati po temi. Svinčnik in kos papirja sta bila njena stalna bližina, kot kakšen bombon ali krhelj suhega sadja. Nekaj ali nekdo. Vsak od nas je samotna gora, otok, mogoče zvezda ali nekaj še bolj samotnega, temnega v temi. Čudež je že to, da se pojavi nekaj ali nekdo, ki to temo razžari in nič več. V življenju, ki ji ni prizanašalo, ampak jo je močno brusilo in obrusilo, je ustvarila opus, ki neizmerno trajno bogati slovensko literarno zakladnico, prevodi njenih pesmi v številne jezike, celo v japonskega in švedskega, pa o njej in Sloveniji pripovedujejo širom po svetu. Neža Maurer pravi, da so knjige tiste, ki nas povezujejo. O njih vsakokrat govori s strastjo, ki je nalezljiva. Kar je vodnjak za vodo, senik za seno, kašča za žito, tu je knjižnica za knjige, dom za knjige. Vsak človek ve, kaj je to dom in kako težko je biti brez njega. In kdor misli, da je lahko brez knjig, da lahko brez njih dobiva podatke, modrost, spoznava preteklost in celo prihodnost, ta se moti. Iz knjig dobivamo ne samo podatke, ampak tudi življenje ljudi, ki so bili, življenje pisov, ki so jih napisali. Zakoreninjeni smo s knjigami preteklost in segamo prihodnost.
Mislim, da nihče ne upa tega zanikati. In to je dovolj. Je prejemnica Zlatnika poezije za življenjsko delo, nagrade za najboljšo pesniško zbirko leta 2010 in mnogih drugih nagrad. Je Slovenka leta 2008. Leta 1999 je občina Polzela imenovala Nežo Maurer za častno občanko. 6 let kasneje je postala tudi častna občanka občine Škofja Loka. No, tukaj v spominski sobi naše častne občanke, jubilantke Neže Maurer, je še posebej lepo, še posebej prijetno. Tukaj običajno privrejo na plano najlepši spomini srečanj z njo in tako tudi tokrat. Spominjam se v živo, kako doživeto, kako prijetno je bilo vsako srečanje z njo, bodi si v domu v Loki, bodi si v predvoru, kjerkoli je bila. Je bilo vedno prijetno, vedno znova je presenečala svojo radoživostjo, svojim veseljem do življenja in to menim, da je tudi sporočilo, najlepše sporočilo za vse nas in seveda tudi za tiste, ki prihajajo za nami. Gospa Neža, kaj ne rečem, ob vašem okroglem jubileju vse dobro, vse lepo, predvsem pa trdega zdravja in naj vas veselje še naprej drži po konci. Trenutno. Tisti hip, ko je voščilnica v roki, glas v ušesu, želja v glasu, mi pomeni vse. Potem ostanejo spomini. Nekateri ne zbledijo, od takih so noči osvetljene. Draga Neža, radi vas imamo. In na koncu mi ostane samo še voščilo, ostanite zdravi. Kolikor kaplic, toliko let, Bog nam daj na svet živet. Živijo, oj živijo na svet.